Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci, dober večer. Kolumbija je dela, ki skriva svojo lepoto, prijazne ljudi in pristnost. Torej nasprotje stereotipu, ki pravi, da je nevarna država, kjer vlada kartelska mafija. 46 milijonov prebivalcev se uvršča na 27. mesto na svetu, medtem ko je druga največja špansko govoreča država takoj za Meksiko. Na avanturu Karibske Kolumbije nas bo popeljala domačinka Morana Polovič. Dobro večer še mojem imenu, oziroma bienvenidos, kot bi se rekel po špansko. Pa bom kar, ne bom zdaj nekaj dolgo nadvezala, nekaj večina me poznate, no tisti, ki me ne poznate, bote pa mogoče danes malo podeživeli Kolumbijo skupaj z mano. Se pravi, Kolumbije sem vas zdaj že kar nekih trikrat. Vedno te noge odkrijem. Se pa zelo strinjam z njihovim slovom, da je edina nevarnost, ki je, je želja ostati. Je druga po velikosti, se pravi špansko govoreča država, tako je za Meksikom, je dežela zelo prijaznih ljudi, nasmejani in vedno pripravljeni pomagati. Ta pobud, ki ga imam danes, naj ste tudi ga videli na začetku, je dejansko klubici, ga imajo kot za svojega, izvira pa originalno iz Paname, ne? Ker pred v prejšnjem stoletju, se pravi zdaj že v 19. stoletju, no, je bila Kolumbija in Panama sta bili v eni državi. In potem leta po tisti tisočdnevni državljanski vojni se je Panama leta 1903 odcepila od Kolumbije. Ta zastava, se pravi ta ženska, ki prodaja sadje v Kartageni, je oblečena dejansko v kolumbijsko zastavo. Zastava sama predstavlja tri barve. Rumena je zemlja, modra je ocean, ter pa rdeča prelita kri. Kot se že prej omenila to državljansko vojno, je bilo tudi še ostalih zelo veliko državljanskih vojn in je bilo ogromno prelite krvi v vseh teh letih. Sama Kolumbija je dobila ime po Krištofu Kolumbu, vendar pa le on sam ni nikoli stopil na tla Kolumbije, to je bil njegov kot sopotnik, Alonso de Ojeda, ki je, se pravi, ta del Kolumbije tudi osvajal, tudi ko bomo pol videli trekking, ko smo šli čez izgubljeno mesto, tam je bilo zelo znano po velikih količinih zlata in Španci so potem tam iskali to zlato in so vse te Indijance v bistvu pregnali gor v višje hribe. No, potem je pa to ulica, ta Via 40, ta cela ulica, to je par kilometrov, to je kar, ne vem, 10-kilometrska ulica, ki jo zaprejo in potem gre cela ta povorka dejansko skozi. Mi smo imeli to srečo, tam smo kar pršli, smo kupili karte na ulici, ne? Najprej so nam hoteli pa ful več prodati, pa smo se zdilali, so bile ful pocenje, ne, evro pa pol bliže. In smo tle pod teh tribunah, pokrite tribune so, zato da ti sonce ne sije, ker to je se celo popolde, ne, ne, vidite lahko, po moje. In potem sediš, ne, in gledaš in slikaš in uživaš, ne, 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 to so kar liter soki, tomate de arbol ali z mlekom ali brz, zdaj oni to vse sladkajo, moš posebej reči, vrej sladkorja in pa ta palačinka in svoj porcije, vse, ki smo tle jedli, tle je bilo sadje, no, to palačinke pa sladledom, vse porcije so bile ogromne, pa smo vedno eno porcijo naročili, pa smo se na dva razdelili, ker je bilo res preveč. Dejansko tako zelo res avanturistično, spise v visečih mrežah, nosi se svoj nahrbtnik, edin kako pol prtljago smo dali na mule, da so nosile najgor, drugače pa nosiš vse sam. Spali smo v treh različnih kampih, prečkali reke in hodili se pravi čez to džunglo. No, fantke imajo torbice, ki sem prej že rekla, punčke bote povedali, imajo pa take verižice. In ženske tako na glavi nosijo pol te otroke, ponovat pod spredi še štrikajo tisto torbico, ne, za potjo. Evo ga, se zle se vidi. No in pa smo prišli do San Juan. In oktobra, ko nas je bilo manj, smo imeli zelo fajn priložnost, da smo spali v tej kabanji, ker je sam 16 mrež. Ker to ne moš nič naprej rezervirati. Ko prideš tam, lahko rečeš, mi bi rabili tuk pa tuk, ne? In potem oni razporedijo. Tako da to je tle gor. In to je razgled na en in na drugi del zaliva. To je pa zdaj že Tulu. Se pravi mestice od Kartagene na Vodor. Najbolj znano po največ bici taksijev, ne? Se pravi bicikli taksijev. Zdaj te bici taksije so razne oblike, z marelom, za dva, za štiri, za šest, ali imaš radio gor, ne? Da imaš musko live.
razno razne nosi, bom imela še pa mesnice in pa sade zelenjava, to je vredno kar na ulicah, no? Muh na preteh in vsega. No, zdaj pa v moji Kartaheni, moji, ne, ker jo pač res občudujem in bi najraž se preselila tja, če bi bilo možno, pa mogoče se bom enkrat, da je kolonialna res. Prav je, da je najlepša, mislim, da še po celi Južni Ameriki, tako da ne moram reči, je najlepša, ampak meni za to, kar sem videla do zdaj, je. Res ta kolonialni šarm, barvite, ulice. No, 50 km nekako ven iz Kartagene je pa ta, kaj že, ta blatni vulkan, El Totumo. Tle pravi legenda, ne, da je lokalni župnik, je pač rekel, da je neko hodiče v delo in je ta vulkan skozi neki bruhno, ne vem kaj. In potem je on malo to poškropil z posvetno vodico in ne samo, da je vulkan ugasno, ampak še blato je nastalo. In to zdaj oni zdole potržijo. Ne? Prideš sam z avtobusom, se dol slečeš v kopalke, natikače pošti so spodi in pogreš po teh stopnicah gor. In pol greš v bazen. In se namažeš z blato. Potem te tele maserji, kar tako odpeljajo, dejansko tako breztežnostno, ne, ti kar lebdiš in oni te sam potegnejo tja in te pol masirajo. Pa pač iz Medellina, dve uri pa pol nekako z avtobusom, se pride v ta Guatapé, to je 200 metrov visoka granitna skala, ne, po kateri so potem delom peljane, so dobro nekaj 600 ali koliko stopnic, in potem prideš gor in se vidi zelo lep pregled na Guatapé, na ta jezera. Res je fenomenalno, ne? Tako ti pogled vsega so tam jezera. Je pa Medellin tudi edino mesto na Medellin, ki sem prej rekla, je mesto večne pomladi. Celo leto je 25 stopinj. Zato tudi tako rože uspevajo. In tle je kot ene vrste nek center, kjer je tudi akvarij, pa razne te živalske so, pa za poskuse, ne? Zato je tudi kot nek Darwin. Se pravi, lahko prideš noc, imaš razne tiste, ko se neki vode pretaka, pa neki za otroke zelo zanimivo. No, in pa za konec še Bogota, glavno mesto, na 2600 metrov. Moram reči, da takrat kar en šok sem doživela, ker smo prišli s manj čez 30 stopinj, tudi je bilo 14 stopinj. Ne? Ker je bilo na 2.6, pa je to bilo, ne, ni bilo še zima. In to je ta glavna spet Plaza Bolívar, glavni trg, kjer prodajajo spet vse možno. Tle pa trg se skupi, cerkev, parlament, sodišče, vse na tem trgu dejansko tako okoliko se gre. No, tu sem pa bila bolj tudi še v muzeju Zlata, ki se ga zelo svače in pogledati pa muzej Botero, tudi zelo lep. Imajo pa tudi prav tle so vrata, no, kasa. Moneda kot ena komica denarja tudi, ne? No, tako da počasi to bi bilo to. Zdaj pa, če ima kdo kako vprašanje.